Daniela Schmidta, Denija, ni potrebno posebej predstavljati. TV voditelj in seveda tisti, ki je vrsto let svetoval ljudem, pa ustvarjal oddaje Denijeve zvezde, avtor kartoskopa in številnih člankov. No, včeraj je obrnil nov list v svoji karieri in začel z novo sezono Denijevih zvezd na naši sestrski televiziji Petelin TV. Deni, živjo. Ja, Pečo, eno lepo dobro jutro ti želim. En lep pozdrav, spoštovani gledalke in gledalci. Vesel sem, da sem lahko tukaj le pri tebi. Zdaj le, no, vse zgodaj, zjutraj, glede na to, da se je tale naša smena nočna končala. Tako, o polnoči pa poveš tam do petih zjutraj veselo, ne? No, ti boš v novi sezoni Denijevih zvezd gostil zanimive znane Slovence. Ja. Poleg tega pa jasno, ponovno svetoval ljudem. Skratka, drage gledalke in gledalci, Denija lahko pokličete in bom mečkano pogledal v svoje karte. Da obudimo spomin, kako to zgleda, vam že zdaj le ponujam, da lahko pokličete na 01 5512 in ga povprašate, karkoli vam pade na pamet. Torej, če imate kakršnokoli vprašanje, Deni je pripravljen, njegove karte, to so prav posebne karte, Deni, kaj ne da? Ja, tole je v bistvu tarot z egipčansko ornamentiko, ampak pri teh zadevah je običajno pomembno to, da imaš občutek. Občutek se pa običajno pri meni sproža, jaz vedno ljudem rečem, ne pazijo, ko vprašajo. Ne, ne smisla vspraševati, ker dejansko tisto, kar bo vprašali, to smer bo to šlo. Je pa tako, da dobim pa občutek takrat, ko nekoga zaslišam, če gre tole preko medija. So sicer stvari, ki se prek malih zaslonov težko povedo, ampak to je logično, ker so tudi stvari, ki jih ljudje ne bi upali vprašati tukaj preko malih zaslonov. Ampak to, kar običajno sprašujejo, na to se nekako da najti odgovor vedno. In jaz sem v tej svoji 22-letni karieri, bilo je v bistvu zdaj z včerajšnjo oddajo narejenih 2081 oddaj Denijeve zvezde. Bil je 1116. intervju v moji karieri, ker v bistvu jaz ne samo, da sem vedeževal, ker to je, moram tle le mehen časa si vzeti, da tole razložim. Ne samo, da sem se ukvarjal s tem, kar imam pač vse, pa ljudem v bistvu na tak način poizkušal razlagati tisto, kar sami niso videli. Ampak jaz sem bil nekako postavljen pred dejstvo, takrat, ko se je začela prva komercialna televizija, tudi, da sem se pogovarjal z ljudmi. Torej, sem se mogel naučiti nekako novinarstva, vseh teh zadev, ampak sam po sebi. Nisem imel možnosti, da bi hodil v šolo, oddaje so bile praktično skos. No, in zdaj, ko sem prišel, ker pač sem tudi v službi tukaj na Petelin TV, je pač tako, da ko je generalni rekel, da bi postavil Denijeve zvezde nazaj na mali zaslone, jaz sem sicer mislil, da bo to spletno dogajanje, ker je bilo tako naštimano. Ne? Ampak, ko se je pa to zgodilo, sem pa vesel, ker v bistvu smo zdaj zvečer tam res za redne gledalce televizije, možen je kontakt, res da je sicer komercialna telefonska številka, ampak to je zdaj pač nekje povsod nujno. In zraven tega je to, da se lahko v miru posvetim tistemu, ki bo takrat poklical oziroma se v miru ta čas posvečam gostu. Zdaj, ali pogledamo prihodnost nekomu izmed gledalstva, ali pa se v bistvu posvečam gostu in ga res lepo, elegantno predstavim in zato smo tudi začeli. Moram povedati, spoštovani gledalke in gledalci, začenjamo tam po 23. uri. Lahko se zgodi, da bomo začeli tudi ob pol polnoči, ampak ne obupati. Če ne boste mogli spati, dobrodošli tam pri nas na Petelinu. Odlično. In to od ponedeljka do petka. Imamo pa že nekoga na naši telefonski zvezi. Deni, izvoli. Ja, en lep dober dan želim. Lepo pozdravljeni. Kdo je z nami? Dobar dan, Liljana iz Kočevja kličem. Ovo je lepo zdrav, Kočevje. Ja. A ste že kdaj vedeževali, ste kdaj gledali prihodnost? Sem tako iskave malo med prijateljstvami. A res? A ja? Kaj bi vas pa zanimalo? Zdravje pa finance. Zdravje pa finance. Zdaj bomo pa takole rekla, ne glede na to, da sva na mediju, če greva malo bolj konkretno, da bo tudi odgovor bolj konkreten, nekaj če je splošno, potem je tudi odgovor bolj splošen, ampak denimo za zdravstveno področje. Imela sem poškodbo lansko leto in se nikakor ne odvija po pričakovanju in
zdaj ne vem, ali se bo tukaj izboljšalo, ali se ne bo, pa tudi finance so v zvezi s tem povezane za odškodnino, koliko bo to uspešno. Gospa, tole nav dolg traja. Tale zadeva se v bistvu že nekako spravlja v red, čeprav mogoče vi še nimate tega občutka, tam približno 3 do 4 mesece je zdaj pred vami tega obdobja, ko prihaja noter nova faza in često se vam potem spreminja tudi vaše počutje. Problem je pa nastal tudi deloma zaradi tega, ker imate tukaj noter odprto predvsem psihično sfero, ta je v obremenitvi in ker je ta obremenitev predvsej močna, bila se tudi seveda temu primerno odraža tudi vaš imunski sistem. Zato bi vam jaz tudi noter svetoval, da zdaj v tej nadaljni fazi, v teh 3-4 mesecih, poizkušate biti predvsem nekoliko bolj posvečeni sebi, pa boste videli, zadeva se bo začela dokaj hitro reševati. Je pa to tudi malo s psiho povezano in zaradi tega gre to toliko bolj počasi. Ampak kar zadeva pa same finančne zadeve, pa jaz tudi noter vidim, da imate vi letos dokaj normalno leto, dosti boljše je kot lansko, zdaj je normalno, ampak leto 2015, tam nekje druga polovica, takrat imate pa v isto spremembo, ki bo pa zelo dobra za te stvari. Ja. Jaz bom rekel, lepo se mejte in lep pozdrav Kočevje, pa hvala lepa, ker ste bili z nama. Enako, posrečno. Na svidenje. Ja, zanimivo, Deni, jaz sem kar tako z odprtimi očmi in ušesi poslušal. Veš, kaj me zanima, a se te ljudje tudi kaj bojijo, recimo, glede tega, kaj ti poveš, ker sam praviš, večina stvari se uresniči. Ja, se me. Ampak jaz bom rekel tako, v mojem primeru je to zelo resna zadeva. Jaz to jemljem zelo osebno in zelo resno. In tukaj noter je pač tako, da vsa ta leta sem deloval tako. Ne? Naj si bodi tukaj pred kamero, ker se v bistvu videlo, se bo arhiviran vsak sleherni teden mojega življenja, potem že celo vsak dan v tem smislu. Ampak kar zadeva pa zasebno, ne? Se pravi tam pa sploh. Ne? Prvič je tukaj molčečnost, so stvari, o katerih se ne sme govoriti. Tudi če bi, naprimer, ne vem, me zvlekli na sodišče pa hoteli neke podatke, jih od mene ne bi dobili zaradi tega, ker je pač to tako narejeno. Ne? Ne moreš, ker tukaj noter gre za zaupanje določene osebe tebi in ti tega zaupanja ne smeš izkoristiti. In jaz sem ponosen na to dejstvo, da mi to uspeva že 25 let in vem, da mi bo do konca. Ja, Deni, telefoni kar zvonijo, očitno je zanimanje veliko, še enkrat povem, vsak dan, torej od ponedeljka do petka, lahko Denija spremljate na TV Petelinu po 23. uri in ga tudi pokličete. Tam seveda je komercialna številka. Danes pa pozdravljamo še nekoga. Danes vam je pa dal pečo gratis, se pravi, to je pa njegovo darilo vam. Ne? Torej, nekdo je z nami. Halo, halo, lep dober dan. Dobar dan. Zdravljeni. Obale kličem z Kopra. Iz Kopra, imate sonce? Ja. Lepo. Povejte mi, kaj vas zanima? Mene zanima moje finančno stanje in starejša hči ima še pa v šoli. Me zanima, kako bo to šlo. Hči bo šolanje uredila. Trenutno je pa tale šepanje zaradi tega, ker je malce razdvojena. Ne ve. In ko se bo tale zadeva pri njej razjasnila, ko bo vedela, v katero smer naj bi šla, se bo tudi ta stvar začela postopoma in zelo hitro popravljati. Kar za... No, kako? Potem bojo uspešno naredila ta razred. Lejte, ona vse možnosti ima. Obdobje je zelo dobro, ampak problem je pri tem, ker ni zanimanja. Če bi bilo zanimanje, bi ona to za, kot rečejo temu, šalo malo spravila čez. Aha. Zdaj druga stvar ste pa rekli finance. Ja. Štirka. Tole pa ni dobro. Tole pa zdaj pomeni, da ste zdaj še v fazi, ko zadeve grejo ven. To bo pa zdaj trajalo še kakšnih 6 do 7 mesecev, ampak ne se ustrašiti, po tistem času prihaja boljše obdobje noter, stvari se bodo začele spreminjati in če stopate potem tudi vi zelo eno tako trdno, uspešno sfero za naprej. Hvala lepa, naslednje. Lepo se imejte, srečno. Ja, s šolanjem je verjetno veliko težav povezanih. Ja, veš, včasih... Katere stvari te največkrat ljudje vprašajo? Si kdaj mogoče delal kakšno statistiko, aj to zdravje, aj to denar, aj to šolanje, služba? Odvisno od obdobja. Zdaj odvisno, kdo je na drugi strani. Ker ko so zreli ljudje, takrat v bistvu jih bo zdravje zanimane. Sam, jaz v tem smislu nisem zdravnik. Jaz lahko lociram obdobja, dobro, slabo, slabše, boljše.
ampak ne moram pa reči, tako le bo direktno, ne moram, ker zato so zdravniki. Ne. Ampak se pa pač potrudim, da povem, kakšno obdobje je, pa v kakšnem smislu ne bi to šlo. Druga stvar, ki je pa tlele noter, je pa ljubezen. Čustva, ta so v bistvu celo življenje prisotna. Spomnim se, gospe, tam pred 90-ih letih, ki me je enkrat vprašala, Deni, povejte mi, a bom jaz čakaj še vas poznala. In kar je bilo najbolj zanimivo pri tem, da so karte res pokazale odgovor. Ampak jaz sem bil malo skeptičen, ali bi ta odgovor povedal prek feeling, ali ga ne bi povedal, ker karte so namreč pokazale, da ga bo. No, verjela ali ne, pol leta je trajalo in res je premaširal mim gospod, ki je bil v tem primeru, mislim, 15 let mlajši. In tista zadeva takrat je zelo lepo zacvetela in je bilo cool. Zanimivo, Deni. Takole predlagam, predahnemo z oglasi. Aha, pravijo, da imamo že nov telefon. V redu. In poglejmo, kdo je z nami. Halo? Lep dober dan želim. Miro iz Nove Gorice. Pozdrav v Novo Gorico. Kako ste, gospod Miro? V redu. V redu ste. So vam že kdaj grejali v prihodnost? Ne še. Nikoli. Tudi kakšne aktualne zadeve pa tako odgovarjali. Neč. Nikoli. In kako to, da ste se opogumili zdaj pa poklicali? Sem gledal oddajo. A res? No, povejte mi, kaj pa vas zanima? Zdravje in finance. Zdravje in finance. Ja. Takole bom rekla, če želite konkretno odgovor, zdaj kaj konkretno v zdravju, a gleva samo splošno? Zdravje na splošno. Splošno. Ja, lejte, tukaj je pa tako. Psihično obdobje imate zdaj, ki je nekoliko bolj obremenilno. To vam bo vzelo precej energije, tole bo še trajalo kakšen mesec in pol. Potem se pa stvar začne obračati in imate tukaj noter v bistvu tako dost spodbudno obdobje, ampak tista prava faza pa prihaja šele tam nekje s koncem poletja. Takrat boste imeli tudi največ energije. In to zdaj pomeni, zdaj, če mi dva v splošnem govoriva, da lahko zdaj v obdobju 2 let in pol pričakujete tako fazo, da vse tisto, kar je nekje obremenilno bilo, se tudi sprotno naj rešuje. To pomeni, da naj bi se ne obstalo na nobenem področju, pri nobeni težavi, pri nobenem problemu. Druga stvar ste pa rekli finance. Ja. Ja, tole bo pa tako, še 2 meseca približno imate zdajle, ko bodo stvari še malo nejasne, potem imate v času, po je normalno, pa imate pa v času jeseni, se pravi tam nekje, ja, od 9. meseca naprej, imate pa eno zelo dobro fazo, ampak bo bolj kratek čas trajala in takrat se lahko lotevate ali nakupa, ali prodaje, ali spremembe, karkoli v bistvu povezano s financami. Je pa tako, da nadaljnjih 5 let imate v bistvu tekočo pot naprej. Ne? Zdaj samo odvisno je, glede na to, ker je pred vami še en malo večji finančni izdatek, to se vam bo verjetno zdaj kmalo začeli dogajati, da boste začeli o tem razmišljati, ampak tudi tega boste speljali. Hvala lepa. Tudi vam lepo se najte. Ja, no, zdravje, denar. Še vedno velja, drage gledalke in gledalci. Nič ena, 5512, če želite, da Deni za vas pogleda v svoje karte. Seveda pa vsak dan ob 23. uri se z njim lahko srečate na TV Petelinu in vas vabim, da se mu pridružite. Poglejmo, menda je nov telefonski klic, Deni. Ja, za tega sem bil nekako že kar navajen v preteklosti, me pa preseneča to zdaj, glede na to, da je to ponudba okroga. Ampak moram povedati, po 23. uri na Petelinu lahko se zgodi, da šele ob pol polnoči, ampak po urce tam nekje do polnoči bomo z vami. Kdo je z nami na zvezi? Halo. Dobar dan. Pozdravljeni. Iz Štajerske klice. O, pozdrav na Štajersko. Hvala. To je pa lepo, da vas končno slišam. Sam po Facebooku vas gledam iz Štajerske. No, zdaj pa še v živo končno tale lep na glas. Povejte mi, a so vam že kdaj gledali v karte? Ne. Nikoli? Ne. Kako pa to, da ste se opogumili pa poklicali zdaj sem? Ker me zanima na splošno, kaj skupaj. Verjamem. In kaj je konkretno področje, če mi še zaupate, katero? Moje življenje na splošno. Vaše življenje na splošno. Ja. To bo vas sicer malce teže, ker tukaj le sem zdaj omejen s časom, a veste, to je pa v bistvu... Na splošno. Na splošno. A reče vam zdravje na splošno, a reče vam ljubezen na splošno, ali finance na splošno? Zdravje. Zdravje? Ja. Oh, to se nimate kaj bati. Zdravje bo v redu. Čustva pošlihtajte pa bo kul. Ja. Ja? Pa še kakšna druga stvar? Pa zanima me še samo, če bom kdaj imela v denarju kaj sreče. Ste jo že imeli, ampak to je bilo enih
6 do 7 let nazaj je bilo to obdobje, sam zdaj ne vem, ali ste izkoristili ali niste, zdaj imate pa tako 2 leti še ne, potem vam prihaja pa noter 3-letno prehodno obdobje, potem imate pa približno 2 leti in pol zelo dobre faze in takrat vas lahko kakšna finančna zadeva precej preseneti. Dobro. Ja. Lepo se imejte, pa pozdrav na Štajersko. Hvala, da se ne. Ja, Deni, še dobro, da se ne znucajo te karte, ne? A veš, koliko so daleč jaz. Tele karte imam jaz že od leta tam nekje 98. Tole je egipčanska ornamentika, egipčanski tarot. V bistvu pomembno je predvsem pri tem to, da so simboli predvsem egipčanski. In to je tisto, kar tudi mene zelo fascinira. To je nekako povezano tudi, rečemo, z življenjem, mogoče pred tem življenjem ali pa z nečem, kar naj bi bilo prej, kot je zdaj in tako. In tukaj noter karte so koncentrator. In to meni odpre občutek. Ker pri osebnem stiku je drugače. Pri osebnem stiku je človeka začuten skozi njegovo energijo in takrat, tako kot je gospa prej rekla, splošno za naprej, ali ni noben problem. Ker to je tako kot atlas sveta. Veš, vidiš cel zemljevid. Sam zdaj pa vprašanje, na kateri delček bo šel gledati. To je tako, kot zdaj, ko to letalo iščejo. Z vsemi sateliti in tako naprej. Deni, poglejva, kam bo šla gledati zdaj le. Nov telefonski klic. Okay. Dobar dan, želim. Dobar dan. Pozdravljeni. Bi lahko eno vprašanje postavil? Ja, kar povejte, odkud pa kličete? Iz Kranja kličem. Lepo pozdrav na rodno Gorenjsko, tam sem bil rojen. Ja, kaj vam pa lahko povem? Veste kaj, imam problem z nepremičninam na sodišču in to se že vleče ne par let, kva bo dejstvo. Ja, lejte, takole je. Pri eni stvari ja, pri drugi stvari bi pa lahko bil problem. Imate sicer karto astrala, kar je najboljša karta v teh kartah in to naj nekje govori o tem, da pravica v tem primeru je na vaši strani. Sam zdaj problem je pa tukaj finančna struktura in to, kdo vas zastopa. Tukaj le noter, zdaj le zaenkrat so stvari odprte v to smer, da bi se lahko rešvali, sam ta nasprotna stran ima pa v bistvu finančno premoč in zaradi tega tukaj prihaja do konflikta. Ne? Zato se ta zadeva na tak način vleče. Lahko še za zdravje pražil, no? Ste pa imeli prelomno fazo, ampak ste šli čez. Tako da zdaj ste v enem takem normalnem obdobju. Aha. Ja, aha. Kar pogumno. Ja. Hvala lepa. Tudi vam, lep pozdrav, Kranj. Ja, karte se obračajo, prihodnost prihaja. Telefoni pa tudi zvonijo non-stop. Mimo grede, še enkrat povem, vsi tisti, ki ne boste danes prišli na vrsto, ker danes smo pravzaprav tule, da povemo, da je Deni spet z nami v Denijevih zvezdah na Petelinu TV vsak dan po 23. uri, kjer se mu lahko pridružite, gosta bo imel in seveda tudi pokličete ga lahko. Deni, imamo pa nov telefonski klic. Aha, že, ok. Lep pozdrav, kdo je z nami? Dobar dan, tole pa Vesna iz Zasavja kličem. O, pozdrav iz Zasavje. Jo, danes ste pa z celih koncev države praktično. Ja, treba. A so vam kdaj napovedovali prihodnost? So, ja. A res in kako je bilo? Ja, ni šlo čisto tako, kot so povedali. A to je pa tako, a veste, tako, kaj pa vso, da ne, ni vsak kruh enak. Ne? Zdaj peka je treba pač čas malo tiskega. Zamenjati. Ja, tako, ali pa ta pravga najti. Tako da, kaj vas pa zanima? Zanima me, če bom dobila službo pa za finance. Službo boste dobili, ste zdaj že v zelo dobrem obdobju, računajte, da se tole vam zelo hitro lahko odpre, ampak je pa tako, mečken večja aktivna ažurnost bo potrebna, ker zdaj ste vi malo kot v eni taki fazi apatije. Ampak to pa tole, je reča. No, tukaj noter se vam zdaj tole, če boste tole spremenili, je lahko tole že kakšnem mesecu osvojeno. No, super. Vi kar pejte, ustrajajte, malo potrkajte na kakšna vrata in kar pejte tudi osebno kam. Druga stvar ste pa rekli finance. Ja. Ja, tole vas zelo obremenjuje, lejte, sam se tudi počas zaključuje. Na nek način ste se navadili na to, a po drugi strani se vam pa zdaj začenjajo prebujati želje. To je pa dobro. Ker te želje vas bodo vodile do tega, da se vam v materialni sveče malo bolj odprl in s tem se bo odprla tudi potem priložnost in dodatna možnost. Tako da ne se bati, drugo leto ob tem času, če se bo vas slišala tukaj ali kjerkoli ali pa kakorkoli že tudi sami pri sebi. Pa na TV Petelinu, ne? Ja, na TV Petelinu pa tako ali tako. Torej, dobrodošli tudi tam. Jaz vam pošiljam lep pozdrav v Zasavje. Najlepša hvala. Nasvidenje. Ja, taka, lahko rečem, optimistična napoved. Super se mi zdi, no? Ja, včasih je. Veš, kako je? Ponavadi je tako, kadar so kakšne težave ali pa kadar je kaj črna. Ljudje običajno izhajamo iz tega, da če imamo problem,
takrat ni lepo. Ne? Treba je pa nekako najti nekak eno tako rešitev, pravi način, kako zdaj odpreti te zadeve, kako poiskati pravo pot. Ne? Ker jaz sem tukaj lahko tudi neke vrste semafor ne? Ali pa križišče. Da povem, ta pot, ne? Tako, in pa se človek sam odločil, kjer boš. Dragi Deni, ponovno boš nekomu semafor. Jaz veselje. Izvoli. Dober dan. Dobar dan. Pozdravljam. Iz Ljubljane kličem, pa no. Me zanima moje zdravje. Seveda, gospa. A so vam že kdaj v karte gledali? Ne, so mi pa nekako iz roke, kako bi rekla. Hiromantija, a res? Pa fržovčke, pa tak, tako naprej. A pa na fižovčke tudi? Tudi tako. Dejte mi še nekaj prepovedati. Imate mogoče petelje in TV doma? Ne, nimam. A nimate? Ne. Ker to moram povedati zdaj še za vse ostale, pred mi da nalijo, se smo na navadni številki. Da televizijo, program televizije Petelin TV, ta se nahaja na DBTV-ju, se pravi na multiplexu in ga lahko spremljate doma preko sobne antene. Zdaj, če ga vaš kabelski operater nima, kar kakor sem jaz opazil na spletu, je nemogoče priti do njega, ampak ne, mislim, da te dva pa Siol ga imata, Siol je nekje zelo visoko gor, odvisno o kjero mesto imate, ampak sobno, navadno sobno anteno lahko lovite Petelin TV. Ne, telemah nimam. A v telemahu, to pa ne vem, ja. To pa zdaj ne vem, ampak tako vam bom rekel, da če imate navadno sobno anteno, se da ta zadeva uloviti. No, zdaj pa pejva mi dva pogledati, kaj vas zanima, pravite? Zdravje. Aha, tle noter imate pa vi zdajle tudi fazo določenih težav odprto. Ta se postopoma približuje, samo gospa nič se sekirati, ker boste tole dali dobro čez. Je pa to posledica načina življenja, ki ste ga imeli, prav čustveno izčrpavanje po eni strani, potem tukaj določeni ljudje, ki so vam jemali energijo po drugi strani, pa tukaj noter še malo bila neka določena sfera, ko vam je zelo velika energija vzela, samo o tem pa ne bom govoril. No, zdaj imate pa tukaj noter čist normalno pot odprto v načinu razmišljanja. Ja, letošnje leto bo spodbudno bo, drugačno bo, lažje bo šlo. Tako da kar... Pa hrbtenica moja. To je pa izraba, se veste, pa živci. Ta hrbtenica vam bo delala v bistvu komedije takrat, kadar bo vaš imunski sistem precej več občutljiv kot sicer. In takrat boste te živčke nekoliko bolj čutili in bolečina bodo bolj pogoste. Pa to se bo poznalo pri spremembah vremena ali pa spremembi letnih časov. Sicer pa v splošnem, pa ta zadeva se da omiliti na tak način, da poizkušate čim bolj, a veste kako pravijo, ko pride človek v veselo fazo, ko se veseli, ko se smeji, ko se dobro počuti, ne? Ampak tisto iskreno, ne? To ti jača imunski sistem in to vam lahko olajša to tegobo. Ni pa na vidiku operacije na tem. Če bi se zgodilo, lahko midva to, a veste, kar sem že prej rekel, zdravnik nisem, nočem jaz tega delati, se distanciram od tega, ampak lahko pa pogledava, če bo vse v tej smeri rešljivo, ne? Če bo vse v tej smeri rešljivo. To pa vidva takole, da vam prihaja noter tale splet določenih sprememb, imate razbremenitev, energija, trdnost, zraven tega, ne. In, ne. In ena in druga opcija v nobenem primeru se ne bi zakompliciralo. Se pravi, gre normalno naprej, torej boste šli tu čez to. Torej, komplikacij ne vidim. Ne. Jaz bi sam to dodal, no, ker sem imel pa sam operacijo hrbtenice, nordijska hoja pomaga. Aha. To, če se lotite, tudi ne bo slabo. Dobar. Ja. Bom upoštevala. Ja, gospa, lepo se imejte. Hvala lepa za klic. Enako, ima lepo zdrav. Prijeten hvala dan lepa. Še naprej. Ja, srečno, morava povedati, ne, Petelin TV, preko sobne antene ga lahko spremljate. Ti sicer tekoče dogajanje, ja tudi to moram povedati. Imate pa vse, kar se dogaja, zdaj bodo slikce z gosti in tako naprej tudi s pečotom, bo vas dole gor, mi je dovolil, da sem ga lahko slikal, pa bo ta lepa fotografija že čez kakšno uro gor. Na, in ne, malo kasneje, ker mora še to ostati, da bo včerajšnji intervju šel čez, za tiste, ki ne veste, včeraj je bila z mano Nina Mavrovič, ja, kaj so vse povedala, bilo je zanimivo, zame je bilo precej čustveno, ampak je hitro minilo tiste pol urice. No, nocoj pa prihaja v mojo družbo legendarna Maruča. In Maruča, lepo te pozdravljam, tako da malo reklame naredimo, lahko, ok? Seveda, normalno, saj zato smo tukaj. Hvala lepa, torej Maruča pride zvečer s svojimi kristali. Kot veste, Maruča bo letos praznovala že 71 let, je res legendarna in v tem primeru sem prepričan, da bo našla tudi za vaš kakšen to prav odgovor, ja, edin petelina morate najti. Potem v sredo se mi bo pridružil v studiju
Miha Kokalj, prihaja iz ansambla Erazem. Razkrila bova, kaj Erazem pripravlja zdaj le za bližnjo prihodnost. V četrtek pride Maja P., v petek pa ne izdam, ker glejte, boste videli, zanimivo bo, jaz upam, da nas boste lahko spremljali. Sicer pa intermistika.com oziroma www.intermistika.com, to je naša bazna spletna stran, tam so pa vsi linki in vse, kar se bo zdaj dogajalo na Petelin TV, boste lahko seveda spremljali tudi tam z vsemi najavami in z vsem dogajanjem. Hvala. Deni, še en telefonski klic, na hitro bomo sprejeli, potem se bova mogla pa na hitro posloviti. Prav. Izvoli. Dober dan. Dobar dan. Halo. Odkud nas kličete? Iz Prlekije. Prlekija, ja, danes pa res, čez celo državo smo šli zdaj praktično v parih minutah. Povejte mi, gospod, a imate Petelin TV doma? Prosim. Spremljate doma tudi program televizije Petelin TV? Ne. A ne? Ja, se mi je zdelo. Povejte mi, gospa, kako vam lahko... Zanima me zdravje pa finance, prosim. Zdravje pa finance. Oh, zdravje bo v redu. Prelomnici sta bili sicer že dve, pa ste dal čez. Ste pač malo bolj občutljive narave, ampak to tudi zaradi tega, ker ste po drugi strani pa radi nekje vedno tista gonilna sila, ki pomaga drugim. Ampak zdaj ni težav. Imate 4 leta pred seboj, ta so v redu. Kar zadeva pa finance, pravite? Ja, prosim. A, to je pa zdaj le tako. Gre glih za glih. Ampak tale konec poletja vam prinaša prelomno fazo, ta je dobra, tukaj noter stvari prihajajo v spodbudno sfero in čez to imate potem zelo eno tako elegantno obdobje naprej. Torej, ko bo prišlo leto 2015, ja, boste vi dosti stvari za nazaj že zaprli. Tako da dejansko lahko računate s tem, da je pred vami zelo dobro obdobje. Najlepša hvala. Tudi vam pa lepo zdrav v Prlekijo. Enako. Zasvidenje. Ja, Deni, pravzaprav verjetno bi tole lahko kar nadaljevali in nadaljevali. Je pa tako, da si danes tule, da še enkrat povemo. Denijeve zvezde zdaj ponovem na TV Petelinu vsak dan od ponedeljka do petka po 23. uri. Tam lahko Denija najdete. Hvala, ker si bil v naši družbi in seveda veliko uspeha pri novi sezoni. Beče, jaz bom rekel, hvala lepa, ker sem lahko bil pri tebi, hvala, ker sem me povabil in dovolil slika danes, že dvakrat. In pa bom zelo vesel, če se boš kakšen večer vzel čas, pa prišel tudi ti na našo sestrsko televizijo. A mi boš v karte gledal? Se bom potrudil. Moram ženo vprašati, kaj jo zanima, potem pa pridem. Velja.